Torej, dober dan tudi iz moje strani. Želela bi podati nekaj obrazložitev v zvezi z točko današnje seje vlade na pobudo Mercatorja in tistih soudeleženih drugih za ustavno presojo nekaterih členov zakona o kmetijstvu. Torej, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je zelo aktivno pri urejanju odnosov oziroma pravičnih razmerij v verigi preskrbe s hrano. To je pot od kmeta do potrošnika oziroma trgovske police in za ta namen je v preteklih letih izvedlo več aktivnosti v zvezi s pripravo predpisov. Vzpostavljen je bil inštitut varuha pravic v verigi preskrbe s prehrano, podpisan kodeks, nazadnje je pa vlada leta 2018 sprejela tudi novelo zakona o kmetijstvu. Vlada Republike Slovenije je sprejela mnenje, da se z navedenimi očitki predlagateljev ustavne presoje ne strinja. Po mnenju vlade so ti očitki neutemeljeni, saj so določbe zakona skladne z ustavo. Na očitke predlagateljev, da zakon o kmetijstvu krši 74. člen ustave glede svobodne gospodarske pobude, bi želela poudariti, da Ustava Republike Slovenije med drugim omogoča zakonodajalcu, da se gospodarska dejavnost ne sme izvajati v nasprotju z javno koristjo. Javna korist pa po zakonu o kmetijstvu zajema varstvo potrošnikov, kamor štejemo tudi dostop do kvalitetne hrane, zaščito interesa potrošnikov po lokalno pridelani in pridelani hrani, primerno delujočo verigo preskrbe s hrano, povečanje samooskrbnosti, zaščito šibkejše stranke v pogodbenem odnosu ter zaščito primarnih kmetijskih pridelovalcev, kar je po mnenju vlade ustavno dopustna javna korist. Dovolite, da omenim tudi to, da je zakon popolnoma primerljiv z obstoječim predlogom EU direktive na tem področju, ki je v postopku sprejemanja. Na ravni EU je bil namreč decembru lani sprejet politični dogovor med komisijo, Evropskim parlamentom in svetom glede vsebine direktive o nepoštenih trgovskih praksah v verigi preskrbe s hrano. Predlog te direktive predstavlja minimalni standard odprave nepoštenih praks na nivoju Evropske unije in je primerljiv z določbami našega zakona o kmetijstvu, katerega spremembe so bile sprejete v letu 2018. Omenjena direktiva bo predvidoma sprejeta še v mandatu sedanjega Evropskega parlamenta in bojo v njej prepovedane nepoštene trgovinske prakse, kot so na primer zamude pri plačilih za pokvarljive živilske proizvode, odpoved naročil v zadnjem trenutku, enostranske in retroaktivne spremembe pogodb, plačila dobaviteljev za uničene proizvode, zavrnitev pisnih pogodb, vračilo neprodanih živil dobavitelju, plačila za ohranitve pogodb pri dobavi živilskih proizvodov strani kupcev in plačila promocijskih, oglaševalskih ali marketinških akcij strani dobavitelja. Pomemben element direktive je tudi, da lahko države članice v svoji nacionalni zakonodaji uvedejo bolj stroge določbe, če je to potrebno. Menim, da je bila novela zakona v času priprave tudi dobro komunicirana in je vključevala pobude in mnenja vseh deležnikov v verigi preskrbe s hrano, zato vlada predlaga ustavnemu sodišču, da zadevno pobudo zavrže. Ustavno sodišče bo navedeno pobudo obravnavalo prednostno, zato tudi odločitev pričakujemo v kratkem času. Hvala ministrici za te uvodne besede, zdaj pa vaše vprašanje, seveda na to temo, izvolite. Če ni vprašanj, potem je vse jasno. Bolj izčrpa sporočilo za javnost, pa če se ne tako. Vprašanje so tega konteksta. Zanima me, ministrica, če ste mogoče na vladi danes govorili o prodaji državnega premoženja, koliko je pa banke? Se pravi, vse današnje točke, ki ste jih videli na dnevnem redu, so bile potrjene in sprejete takšne, kot so bile v dnevnem redu tudi predlagane.